Živijo, tukaj Anže, poslušate oddajo Aparatus, kjer legitimni člani družbe povejo, kaj počnejo v življenju. 19. epizoda Aparatusa je bila posneta 2. maja 2013 in sicer z Majo B. Jančič, profesionalno ilustratorko, ki med drugim vsak dan na internet da zelo lušno risbo. Pogovarjala so se o njenih risarskih začetkih, kako sploh riše, kako je delati z naročniki, kaj uporablja, ko riše in malo o stripih, animacijah v celovečercih, na koncu pa seveda še o programski in strojni opremi. Preden začnemo pa hvala vsem 50, ki ste že dali oceno Aparatusu v iTunesih, tako nas še kakšen poslušalec najde in vsem, ki ste mi dali feedback preko Twitterja oziroma maila anzeaf@aparatus.si. Res hvala, ker je kakršenkoli feedback dobrodošel. Evo, zdaj pa Maja. Ja, že od zgodaj zjutraj se mi prikazujejo odsvrta jajčka, to, ki jih nimam, ko sem jih pozvala kupiti. Tork sem jih pozvala kupiti in zdaj nimam jajčka. Vse dole so odprte stvari. Niso. Vele, da so, jaz sem od dole so Leclercu. Ja, tam. Ja, ok. Ampak ja, škaj najhojš, ko sem jajca sem jedel od zjutraj. Sam to kreš. Ne lažem, to špargli. Zdaj, kaj še sezona. Evo. Wow. Ok, nekaj kar začela. Ja, kdo si in kaj počneš? Jaz sem Maja B. Jančič, sem ilustratorka po poklicu, drugač delam tudi dudle in sicer na Twitterju kot Daily Doodles, kličejo me tudi Doodlet potem takem. To je to. Kaj pomeni po poklicu ilustratorka? To pomeni, da imamo izobrazbo. Kakšno je to? To me ful zanima. Akademija za likovno umetnost, oblikovanje, tam je tudi zdaj po novem tudi katedra ilustracije, tako da se da tudi to pri nas. A ja, dejansko, nisem tako, da si slikar. Lahko si tudi slikar, to vem, si ilustrator. Hočem reči, dejansko je katedra za lik, ki pač ilustrirajo. Ja. Okay. Kaj si pa predalujem naredila? Srednjo oranžersko šolo. Cool. A pa si bila v osnovni šoli ena od unih, ki je pač znala že risati. Jaz sem tako, pač moja izkušnja v tako, jaz sem v osnovni šoli, smo imeli enega modela, ki je znal risati. Pač. In kolega moj, ki je edini znal risati, veš, kaj pol dajo v likovni umetnosti, tako, zdaj pa narište 4 bobre. In pol moji so zgledali tako kamni z repom, ne, on je pa bobre. Kamni z repom se kuli. Ne, ampak si bila eno od unih otrok, ki je znal risati. Seveda, normalno. Tle moraš seveda pač od malega verjetno dost imeti nek smisel za to, ne, veselje predvsem, ne do tega, da pač rišeš, ne. Ampak kako si pa začela kot froc risati? Kaj da bom, veš kaj, a si sama se kar, a se spomniš? Moj foter zelo lepo riše, ne. Sicer ne več, ga ne vidim, ne, da bi kaj narisal, ne, ampak jaz mislim, da je to tako malo familijano, da to je s familije ven. Je pa tudi tisto, kaj se mi se spomnim, da sem od nekdaj risala, no, jaz se sploh ne spomnim trenutka, da ne bi, no. Mislim, tako, več ljudi pravi, zdaj pa začnemo risati, pa že kar rišemo, ne. Sem se kakšne stare stvari, recimo, ko so datirane, ne, ko so recimo, kaj 3-letni otrok, veš, to jaz tudi narisala, tako, ne. To kar skuljem, kar na nekem kosu papirja, veš, kar, ne. Tako da ne vem, odkot to pride, no. Tudi, ko se mi zdi tudi, da velike prirojenega, ogromno je pa tudi tako z delom, pa s tem, da pravzaprav to rad počneš, ne, se priraste te stvari gor, ne, to moraš rasti, to moraš negovati, ne, ni vse talent, ne, če ga zapustiš, je pač... Ja, ostane tam, ki je bil, pač. Tako, ne, večemo, oziroma odumre, ne, po moš, slot neki tazva, tako bi jaz tako bi rekla, no. A pa si tudi kaj prerisvala, tako, ko zla pač bolj na začetku? Je tako, veš, kad vidiš eno sliko in pa točno to narisal, zdaj, ne, to pa ne. Ne, tega se ne spomnim, mislim, da tudi nikoli ne. Res? Nikoli me recimo to ni fasciniralo, no. No, se to, ja. Recimo, hočeš reči, da ne vem, da bi Disney princeska risala. Ja, wow, ali pa Barbie je taka klezno. To zdaj počnem. To zdaj počnem. Okay. A ja, na začetku v noč? Ne, sem mislila, da ne, nikoli. Pa so bili bolj originali že odštani. Sem danes recimo tako, ko vidiš te otroke, neko kupujejo, taki blokci obstajajo tako. Ko imaš, ne vem, dorisan, ne vem, imaš učke, pa laske, ne, in potem otroci sam tako dorišajo neke določene stvari in pač pobarvajo tako z njihovimi fluorescentnimi flomastrčki, ne, pa to tako lepo in potem blečice gor polepijo in jih to zabava, ne. To ne spodbuja otrokove domišljije, no, tako bi rekla, no. In pa to ni tako fajn. Ne, iz nule. Vse to, a veš, kaj je bila pol inspiracija, pa ne spustaj to. Vse nikoli ne greš iz nule, ne. Ja, se to, ja. Vse nikoli ne greš iz nule, ne. Ampak je fajn imeti prazen papir, prazen ekran, nekaj, kar te v bistvu, ali pa če te kaj fascinira, da v bistvu to zabeležiš z risbo, no. Ne. Sej risba ni
Risba je to je takoj. Vzameš pač stilus roke in je risba, ne. Ali pa kamen z repom. Ampak lahko je tudi kamen z repom, vse vlad. Mislim, to je zate bober, ne. Vse kamen z repom je lahko tudi zelo zabaven, če mu recimo dodaš kakšen oblaček, pa da kaj reče, pa tako. So čisto v redu stvari. Ko si pač tam na aranžerski, pa to, ko si bila, si zmerno vedela, da boš raj pač risala, tako ti rečeš risba, ne, ali pa slikanje, ali pa karkoli, veš, a si vedela, da boš ilustratorka v temu pomenu, da boš pač na eni točki deli durle delala. A si mislila, da enkrat boš pa, ne vem, impresioniste, pa, veš, ali pa nek weird art delala, kjer so kvadrati in to je moja slika. Ali pa... Ja, zelo težko na to odgovoriti. Mislim, da Ker na eni točki si se odločila, da boš ilustratorka, veš kaj mislim? Ne slikarka kot taka, ne? Ali ne? Ne vem, vprašam. Mislim, da je to tak, del razvoja, no. Kaj so imeli, del enega procesa. Življenje te meče sem in tja, ne. Po svoje, pa tudi drugi določijo malo, kaj boš počel v življenju, ne. Ker to neka sinergija nastane, ker je to čisto v redu, ne. Ampak večino pa tvoj lasten karakter, ne. Kakšen imaš svet, kot notri živi, ne. In ga pač živiš. Živel si life, ga dograjuješ sam v sebi. Gledaš stvari, ki so ti všeč, tiste, ki ti niso všeč, vržeš stran oziroma jih pozabiš, ne. Kakšni vplivi te oblikujejo, kam greš, a kje potuješ okoli, s kom si se družil, vse te stvari, ne samo recimo znanje, to, ki jo pridobiješ recimo skozi šolo, ne, vse to je pomembno, ne. Tako da se mi zdi, da ne, če sem že od začetka razmišljala o tem, ne, mislim, da ne. V osnovi, ne, sem v bistvu oblikovalka, grafična oblikovalka, ne, to so vizualne komunikacije, to so resne stvari, ne. In sem v bistvu v svojem life tako vsaj 15 let delala pravzaprav na področju grafičnega oblikovanja, ne, kar je v bistvu bilo meni osebno, ne, na neki točki postalo dolgčas, ne. Zato, ker si pač toliko zverziran in toliko že obvladaš, po drugi strani se je trg začel sesuvati, ne. In jaz sem si pač v končni fazi vedno želela, mislim, vsaj po koncu akademije, da bi nekako delala ilustracijo, ampak ne samo knjižno otroško ilustracijo, ne, ampak ta zelo širok spekter, ki pokriva predvsem pri nas advertising, pa ves below the line komunikacijo, ki se dogaja in je v bistvu manj namenjena otrokom, to se pravi neki pravoverni edukaciji, ne, ampak je bolj namenjena odraslim, pa je lahko bolj navihana, pa je lahko malo manj politično korektna, pa samo svoja, ne. Lahko to delaš to recimo za komercialen trg, kjer so recimo ušesa veliko bolj odprta, pa oči veliko bolj odprte, pa so ljudje veliko bolj prizanesljivi pri nekih stvareh, ne. In to zdaj pač tudi počnem in se pač trudim tega živeti, ne. No, se koliko pa je tega, mislim, veš, koliko pa je tega v Sloveniji, da bi rekel, veš, kaj ilustratorstvo je ponovadi, tako kot se rekla, zmerom vezane na otroške knjige. Meni to, vsaj pri nas, tak feeling imam jaz, veš. Koliko pa je pa tega, da to pač prebije tudi v odraslo sfero? Zdaj pa ne zdaj sam sebe gleda, se še kdo to dela, ne, po mojem ste trije, ampak zdaj se to obdala. Veliko nas je, v bistvu, samo mislim, da nas je preveč ta mejhen kulturni prostor. Ja, celo tako. Ja, za te čase, ne, govorijo pač o recesiji, ne, o stvarih, ki nažalost ni več zelo dobrih naročnikov, ne. Mislim, dobri naročniki pomenijo, da so to ljudje, ki te spoštujejo, ne, drugič ti dajo pač dosti proste roke, ni nujno, da pravzaprav veliko svobode, ne, ni nujno, ne, pa da dobro plačajo tvoje delo, ne. Se pravi, da delo plačajo to, kar si pač delavcu za svoje zaslužine. Zdaj tega je tako, da so budžeti padli tako vsaj za 50% dol, ne, dela enostavno ni, ne, in je pravzaprav naš prostor, pa ne to kulturen, ampak ta mečken komercialen, pa v komercialen postal tako zelo storitven, ne. Kaj pomeni ne to, da se nič ne naroča avtorskih kampanj, ne. Ne, enostavno ne. Ilustracija je tako tisto, bomo rezali, ne. Kje boš rezal, ne, najprej boš rezal seveda zunanjike, ne. Večinoma se pač to zgodi ilustratorjem, ne. Prej kot mislim, da fotografom celo, ne. Bolj me ta del zanima, koliko je tega v Sloveniji, a veš, da take slikce, ki so tvoje, slikce, kako ti mu rečeš, risbe, da nam zdaj čisto podcenjeval. Ilustracije se temu reče. Ilustracija je pač. To je interpretacija, ilustracija je interpretacija. Me čisto zanima, da nam, ampak... Ne, jaz sem tako, no, kadar recimo vidim, pravici povedano, ne, kad vidim akcijo za Simobil, ne, ki ima tele živalce, ne. Na kita, jaz sem absolutno ljubosumna, ne. Zakaj niso meni rekli, da naj jaz to naredim, ne? Ne vem sicer, kdo je avtor, ne? Meni se zdi čisto zabavno in cute, ne? Ampak jaz bi morala to delati, ne? Tako da veliko nas je, jaz mislim, da nas je dosti in dosti nas je tudi takih, ki smo zelo dobri, potencialno imamo dosti, ampak ni dovolj, mislim, da tako tudi
Se veš kako, Združene države, ne? Združene države, ki imajo vizijo tehnološko, da je lahko Apple možen, ne? Mi imamo pa kaj? Ja, ne vem, jaz si dam upoznati, če spostavljam. Včasih smo imeli Iskro. Ampak to je tak klišejski. Ne, sam pazi, Iskra so bili blazno dobri plačniki in blazno dobri klienti. Ja. Pa dejansko je imel tam imel feeling za lepe stvari. Ja. Pa oni so hardware delali, veš, mene je to zmerno fascinantno. Oni so naredili telefon, ki ni bil grd. Oni so bili ljudje, ki so prihajali v bistvu iz tehnologije, ne? Ja. In niso takrat v tistem času, niso ni bilo v njih hudih profilov, ko si mi rekli menedžer, ne? In takrat se je v bistvu si direktno se pogovarjal z tehničnimi direktorji, ne? In to je bilo noro, ne? To je bila taka sinergija, tako. Ko so eno drugo pustili, in so sodelovali med sabo, oni niso bili naročniki, jaz bom to, pa to hočem imeti, ampak so sinergijo ustvarjali in z tega pač lahko nastane ali dober dizajn, ali dobra komunikacija, dober izdelek, v končni fazi pa je to dober posel. Ne. Tega se danes več, ni več tega. Pa se kje bi pa slovo v Sloveniji lahko recimo, da je bila taka ogromna tehnološka firma, pa da bi se znali, da bi resmo ti lahko zraven prišla. Jesi to, veš, z njih to zdaj razmišljam. Ker mi nič več ne delamo. Res, to mi je to, zdaj, ki sem imel nazadnje, ki sem z Uršo Menard govoril tudi za aparatu, pa ona dela tisti tvoj dokumentarc, bila je dežela pridnik, pa je bila ta Prodarim dobim akcija, veš. In so tam nagrade, veš, pač govori te smučarje, ne. Res kot bajto si dobo, ki je bilo v Sloveniji narejena, pa moped, ki je bil v Sloveniji, celo Slovenije je zdaj. Jaz sploh ne vem, a so še taki produkti? To mu se ni več, ne? Ja, mislim, da je. Mislim, da neki še žijo, ne vem, kaj pa vem. Mislim, že to, da ne veva, je dost indikator. Takle imamo, ne? Što me zanima, pač vsaj to, kar jaz vidim v tebe, te ilustracije, ki so vse, dosti koga sprej rekla, ki se nekako napajajo iz tega otroškega risarstva, ki so za odrasle narejene, jaz si tudi ujemam kot odrasle, ampak je tako, ki so cute, no, drugačno znam. Zdaj, kako ti pač pristopaš temu, če bi mogla za nek fizičen objekt nekaj tazga narediti, ne? Veš, kje se to najde prve po glavi? Veš, kaj hočem reči, kako ima sinobil, pa je tam neki kit, ki je tako nekaj, se je za otroke, ne, whatever, ampak z njim telefone prodajajo, ne? Veš, kako ti k temu sploh pristopila ali pa pristopaš? Je najprej tle brief, ne, oziroma tisti nekdo, ki pač sedi nasproti, ne, se pravi klient, ali to naročnik, ali klient, ali to agencija, in tam je vedno nek človek, ki dela bodisi vsebinsko, ne, zgradbo, strukturo nekega projekta, nečesa, izdelka, ne, pa prije do tebe pa sodelujemo, ne. Delamo že to, sodelujemo, ne. On reče, to pa to hočemo imeti, da ti pa pustimo, ali ti pustimo proste roke, ali mi pa točno določijo, kar mora biti, ne. Glih zadnjič sem delala eno skoto za Ohranimo gore, to bo nek sajt, da se že kar nekaj časa dela, pa mislim, da lahko o tem govorim. In oni so mi točno določili, kaj mora biti, razen oziroma, kaj mora to neko bitje, ki bo maskota, kakšne prvine mora imeti, ne? Sprav, mora imeti rdečo barvo, mora imeti gojzarje, mora biti nekako, mora zgledati, da je pač, ne, da je gornik, ne, da je tako vas bukolik, ne, in da helper, ne. Ampak so mi pa rekli, proste roke imaš pa v tem, da je lahko karkoli, ne. Lahko je žival, lahko je mitična figura, lahko je človeško bitje, ne. Pravzaprav ni dolgo trajalo, da smo prišli pač do končnega rezultata, ne. Bilo zelo fino. So pa tudi projekti, kjer imam popolnoma proste roke, ne, in so v bistvu, priznam, težji od recimo tistih, ki mi dajo na nek način neke smernice že vnaprej, ne. Težji pa v tem, da pravzaprav pri vsakem projektu imaš približno enako količino časa na voljo, ne. Če ti naredi karkoli, ne, in pa ti tako, pa to bi, in pa tako pejseš tako gor, pa dol, po bajti Baltazar in pa delaš in tako, kaj bi, pa končno spečeš tistih neki 3 variante, ki so tako dokaj tako sfiniširane, pa se ti zgodi, da preden tako pritisneš na mail, ne, send, ne, vreč, to ni dobro. Lahko imam še en dan, prosim. Zbi še. Tako da, to je to. Kako ti rišeš? Kaj pol po mailu pošleš, pa kako pride do tistega, kar ti po mailu pošleš naročnikov? S čem začneš, pa kvaj je vmes, pa... Po mailu se ponovadi pošilja skico, ne. To ni tip skice Daily Doodle, to se pravi, da je pač neka surova risba z svinčnikom na papirju, ne. Ampak je skica pripeljana do tistega trenutka, ko lahko klient oziroma naročnik oziroma pač nek laik vidi, kam sem namenjena oziroma kaj nekaj pomeni, ne? To se pravi tam, kar bo, naprimer
Tam, kjer bo rdeča barva, je tam že rdeča barva, ni več vprašanja, kakšne recimo nogice bojo ali pa kje bojo rokice, pa zelo so stvari že definirane. Ne. Ni pa neke končne dodelave. Ne. Se pravi, je to skica, ki se jo naredi v recimo v parih 5 urah, ne, ker imam pač neko omejitev, kjer jih vedno dajem za ston. Ne. Skice se vedno dajem naprej za ston, vsaj pri meni je to tako. Plačuje se končno delo, ne, to je zelo narejeno. A začneš pa zmeraj kaj na svinčnikom s papirjem? Absolutno, skorajno, ja. Včasih je bilo tako, da nisem začela s svinčnikom papirja. Mislim, da sem delala nekaj časa tako direktno v kompjuter. Sprav vekom, stilus, kompjuter. A ti vekom rečeš? A to je, vemo, da je vekom. Ki sem slišal vakom tokrat. Vakom, ne vekom. Ja, ne vem, vekom je. A je, ne vem. Ne vekom. Ok, vekom. Ok, ne vem, jaz sem v vedle variante slišal, zato naj vprašam. Vekom. Ok, ne, ti to kupuješ, kot da vekom, zdaj naprej vekom. Povej, sorry. Po mojem sem nekaj slišala. Ok. Meni zgleda kot vekom, ampak sem slišal že vakom parkrat. Pa se lahko tečeš vakom, če te razumejo ljudje, kaj če veš zakaj. Ampak, ok, si šla direktno pač na vekoma in da se je pokazala na kompu. Ja, ampak nekaj je, ne. Ja. Direktno, to se pravi, prazen list, digitalen list papirja na ekranu, ne gleda, kako je velik, pa še vedno imaš gestov na vekomu zelo dosti, da nekako ponarediti po naravnem gibu, ne. In še vedno ni isto, ne. Ampak ali ni isto zaradi tega, ker tehnologija še ni toliko zrela, ali ni isto samo zaradi tega, ker ni isto? Ne vem točno kaj, ampak kot ti, jaz točno vidim razliko risbe oziroma osnovne strukture, ki je narejena na kompjuteru, pa nečesa, kar je bilo prej delano na listu papirja. Ne vem, zakaj vice, to mislim, vice. Ok, ampak recimo, pač, po Wacomu pač na to tablico rišeš, ne, a je tam dost ena, to, ko ti potegneš, pa ne zdaj gib, to štekam te, da je malo drugačka na papirju, ampak tako veš čist input je. Zdaj, ker ti narediš tako črto, gre črta na ekranu isto cajtno, kaj lega tam noter, veš? Ne, nobenega lega ne sme biti, ne. No, se to me najbolj pač zanima. dobro, dovolj močno mašino, hudo frekvenčna mora biti pač to procesorske moči, da lahko to pač delaš v realnem času, ne. Se pravi, da ko ti rišeš, da je to pač kako hiter si, ne. Zdaj je to spet vprašanje, ne. Ampak, je razlika, velika, no. A pa je pa razlika tudi v softveru, ko ga imaš tam, ali je v Wacomu pač te tablice, po katerih rišeš, so to ta glavna stvar, ki mora biti res orto, puzdaj mašina, ki itak mora biti huda, ne. Ampak tako, veš, ko si rekla, da vidiš, ne, razliko, veš, a misliš, da bo enkrat Wacom lahko tako naredil, da ti noš več vedela, je bilo narejen prvo na papirju, kako ne. Pa kaj se, mogoče, no, ampak se mi zdi, da v osnovi ni toliko vprašanje tehnologije, ne. Ker recimo tudi Wacomi, ki so na trgu, je razlika, ne, seveda se to veš, ne, nek bambu je tam za pisati, pa za otroke, ne, a veš, bolj hobi, ne, imaš pa Windows, ki je pač profesionalno orodje, ne, kot ti tam lahko, ne vem, ti Pixel totalno lahko, veš, mislim, ne. Mislim, da to ni stvar tehnologije, ampak bolj, ne znam ti odgovoriti, no. Risba je nekako bolj sveža in bolj živa, če jo skeniraš in jo pol obdeluješ, ne, oziroma ji daš na nek način, ji daš pač konkretno in končno obliko, ne. Meni se to tako sliši, da ker pač delaš prek kompa, prek tablice, ne, tam še se zmerom računajo stvari noter, a veš, ki pa enkrat svinčnik pa papir, se mi pa zdi, da tistega ni, ne. A veš, in po moje ti, ki to non-stop delaš, to dejansko, jaz po moje ne videl nič, jaz sem si upam reči, da če bi mi pokazala eno, ki je bila, a veš, ko pol obdelala, ne, ali pa ena, ki je bila v štartu na Wacomu narejena, bi isto zgledal. Sklepam, ali misliš, da ne? Ali misliš, da bi lahko tudi en like, kot sem jaz videl? Čeprav je tudi odvisno od tipa, ne, ilustracije, da tle ti dam prav, ne. Ampak v nekih zelo zahtevnih stvareh, a veš, ko moraš recimo nekako ujeti neko fino atmosfero, ali pa moraš ujeti zelo dobro, ujeti neko anatomijo, recimo neke maskote enega junaka, ne. Takrat se zelo dobro vidi, ne. A veš, pa jaz sem človek, ker delam recimo 20 let na kompjutrih, ne, da ne gre za neko nevajenost digitalnega prostora, pa da ga ne znaš v bistvu dobro manipulirati. To že manipulirati ga znaš dobro, samo vse en se ve. No. Jaz ne vem, se mi zdi, da a veš, pa imaš takle velik Wacom, ki v bistvu, a veš, gesta je 30 centimetrska, a veš, to ni problema, nimaš omejeno gibanja komolca in ramena, ne, tako da kar je vedno bil problem, ne, pa risbi na računalnikih, splošno z miško, ne, pa absolutno ne moreš, ne. Razen vektor, ne. Dobro.
Ali pa jaz, kot Painter, rišem tam, ne se vseeno. Glavno, zrepi. No, zdaj pa gremo malo na une vplive, ki si jih prej tako malo bežno omenila. Ne? Ampak iz česa se ti pol napajala tako? Ali pa iz česa se zdaj? A bolj naše gledaš, a tuje gledaš? Vse, kar se da. Vse, kar se da, vse, kar mi je vidno, vse, kar vidim in vse, kar najdem. No. Ampak ti, ki že 20 let rišeš, a internet kaj pomeni? Absolutno. Ja. Brez tega se ne da živeti, absolutno. Mislim, jaz ne vem, kaj bi brez. No. To res to meni tako. Jaz to previsim gor. Včasih, ker tega ni bilo, ker bi lahko se napajal tudi iz neta, iz del drugih, veš pa, ki je DeviantArt ven pršel, pa ne vem, kaj se živo. Ne. Mislim, sploh ne vem, kva pa je bilo, razen tako stripov, pa revije. To je to, ne? Revije pa strip, ja. A pa stripe si tako? Pa televizija seveda, ja. No, okej, ampak a stripe si kdaj brala? Tako? Ja, kar. Kaj pa? Večinoma smo kupovali v tujini zvezke. Slovenskih ne toliko, mislim, prevodov, ne. Srbskih ne. Mislim, reč, ne. Ker nisem toliko fan, recimo Asterixa ali pa Alan Forte, nisem toliko fan teh, ker so se mi zdeli tako malo. Kaj pa Američane? Večinoma Francoze, predvsem Mebius mi je tako bil zelo od te stare garde. Sicer pa teh novih stripov, pa recimo od naših ne, pa absolutno Tomaž Lavrič, tam je car. Mislim, on je tak svetovnega formata car, sploh nima konkurence. Tako da če bi, pa bi jaz imela doma portal Tomaža Lavriča, veš tisto, kot Johnu Malkoviču, veš, koliko greš not, pa tako preživiš, tako, jaz bi tako vsaj en teden v glavi Tomaža Lavriča, kako on to dela, mislim, to je neverjetno. Kaj pa te velike comic booke, ameriške, ne vem, kar je DC-a, pa Marvela, pa cela ta scena, ki se je tam naredila okoli Comic-Cona zdaj, ki so tudi kakšni Indi skozi prišli. A tam tiskaj vel ne? Nekaj, to me res, veš, kaj me to zanima? To me zanima, ker mislim, da na internetu, vsaj kar jaz vidim, je ful vpliva iz tam. Se mi zdi, da je ful vpliva, pa sploh Marvel, pa DC s temi, zdaj, ki so še Avengersi, ful popularni, pa Batman, ki je pa, veš. Se mi zdi, da je s tem, kar folk nariše, kar jaz na Redditu vidim, to je zdaj moj ampak kar tam vidim, se ful iz tem ven napaja. Vsi so neki superherodi, pa neki ljudje z meči ogromnimi, pa vse epsko, pa ne vem kaj, ne. Teh malih zadev se mi zdi, da je ful manj, ne. Zato me zanima, pač, a si ti kaj najdla, ali pa da lahko priporočiš neki, a veš, poleg Lavriča, ki je tak Lavrič. Veš ko, da bi človek lahko še nekaj na net pogleda, rekel, to je pa cool narejen za to, kar ti delaš. Ne. Pa ni so zdaj Američaji, lahko je iz Bangladeša. Franka Millerja, recimo, ne. Frank Miller, dobro. Pa tipa, ki sem ga zadnjič odkrila, ki sem pa zelo pozabila, kako mu je ime, ima pa zelo malo na netu, je pa ful mlado bitje. A od Mila bereš kaj? To je že del. Ja, vem, ja. Ne, a ne, očak, to je pa zanimiv, kao on je pa je cool. Ne, res ne vem, mene je tudi tako. Ampak to je pa res zanimivo. A veš, tako je, no, če imaš talent za vsebino, ne, ali pa za scenarij, ne. Kar on ima, tukaj ne. Ja. Pa ne poišče nekoga, ki zna risati, ne. Okay, a veš, to je tisk, si cool, ne. Sam jaz ne prenesem, ker je to tako, nam rekla grdo, ker to je tako neprofesionalno, ne. Ja. Ker je to tako neambiciozno narisan, ne. A veš, sej očitno pride do nekih ljudi to, ne, pa se jih dotakne, ne. Ampak, malo več bi pa lahko, ne. Ja, ne se strinjam, tam je eno vsebina boljš, kaj tiskar je. Mislim, veš, meni so recimo všeč, ne vem, zadnjič sem odkrila originalne risbe od Nikolasa Marleta. To je tip, ki dela za animirane filme. Te celovečerce. Delo je tisto How to Train Your Dragon. No? Okay. Ampak ta CGI, ne, ki se pol na koncu pač ga morajo narediti, da pol animacija lepo zgleda, ne, je v risbah, mislim, fenomenalno, ne. To je tako lepo, ne. Mislim, to je tako, da je tako živo, ne. Da vidiš risbo in pol, ko vidiš pač enaka v CGI-ju, ko ima itak pol tam nekih 500 sužnjev pod sabo, da mu to naredijo, ne. Ampak to je tako, in je to tisto, ko pa gledaš te heroje, ki so v bistvu vsi na enak narejeni, pa tako jih dela 10 različnih ljudi, ne, pa so vsi ti heroji v Marvelu tako v bistvu na isto foro narisani, ne. Ker morajo biti, ne, ker obstajajo neki recepti, ki grejo kao skozi,
ko se to prodaja in tako, in malo, da mora biti interpretacija pač zelo na določen način narejena, to je za razumeti. Niso mi pa ti stvari toliko zelo blisne. Meni je bliz pač dejansko Millerjev Batman, ker je poseben, ne? Res je poseben, tako prav ven skače. Ti pa Superman pa Iron Man pa ne. Razen, mislim, Iron Mana jaz lahko gledam tako Roberta Downeya, ne? To mi je cool, to mi je čisto odbit, ne? Ali pa Superman, pa tako, pa te Spider-Mani v komiksih, tako to pa ne. To mi gre pa to. Ne, pa se gleda, to je ful zanimivo, ker jaz sem tudi bolj pristaš tega, recimo, to Miller scene ali pa The Walking Dead, pa Paul Batman, pa to. To je meni zmerno mož, ker mislim, da pač Superman pa Spider-Man sta res pač produkt svojega časa. Ker točno, tudi to je. Točki mene moče, to ni važno, kako je narisano, ampak Superman je en manjer, ki ima pač gate na sebi, leti v kol. Pač na eni točki to ni več kul leta 2013. Mislim, da tam ima Paul Iron Man tudi več slišati. Na sebi pa privlačno patino, ne? To moraš pa... Ne, nulo kot zgodbo, da pa junaka zadaneš, da pa Spider-Man, pa Superman pa je epska, to je pa dejstvo. Mislim, to, veš... Pa Reeves je bil dober. Ja, mislim, sej. Ne, ampak to me je zanimivo, recimo, jaz sem tudi bolj, tako, mislim, Batmana, pa sploh da Dark Knighta, ne Batmana, kot ta neotasilga, ta črn, ki ga sploh ne vidiš. Ne. To je pač, zato so bili filmi tako dobri, realno, ki je bilo vse po Millerju narejeno. Pa gleda, druga debata. Škaj še zanima, tako, ki si How I Trained My Dragon, kaj ta, pač ta CGI, ki je pač pol pršel s Pixarjem v bistvu, ne, s to istorijo na začetku. Ne. Kaj še imaš pa tam odnos, v bistvu, ti je bolj všeč ta risana animacija, ki ni tudi več risana, ampak ali je CGI. Tle ti vsi Pixarji in tako nagovarjajo otrokov meni. Jaz tle ne moram imeti nikakor nobene realne pripombe. Ne? Mislim, ne moram. Jaz grem v kino in bulam in gledam in je to tako, yes, Je bolj, kao oni na strune igrati, ne znam, Ben. Ja, drugač pa tako CGI na splošno v stoječih slikah, ne? Ja. Sprav, vse, kar stoji, ne? Mi pa ni, ne? Tle se vidi ono prazno, ne? Ja, če to ni povezano z animacijo, se pa zdi, da je to tako, a veš kaj, zgodi se Uncanny Valley, no? To je tisti trenutek, ko ugotoviš v bistvu, da ti pravzaprav to ni več zanimiv, ne? Da to nima nobene veze več z realnim življenjem, čeprav ga hoče oponašati. Oziroma ga oponaša zato, da bi ga povezali z realnim življenjem, ga pa ne moramo več. Ne. Zgubi človečnost in se ne moreš več s tem identificirati in je to tako, ok, še ena od tega, ne, še ena stvar, ki je loads of it, ne, pač gledamo sami. To je, kaj je, Uncanny Valley je najbolj grozno zaživel, kaj bo tiskaj kot Tom Hanks na nekem vlaku po zim. Kaj je bilo tisto? Nek ekspres, v glavnem, veš, tistega nisem mogel gledati. Ne, to sem ne gledal tega filma. Sploh sem nekaj žal, da sem ga malo omenil. Pa je tako Robert Zemeckis, režiser, ki je imel Forresta Gumpa naredil. Pa je pa to weird, da je Tom Hanks je notar CGI. Ni. To so v 70-ih raziskovali Japonci, ne, in je bilo to tako zanimivo, ne, ko so odkrili, da v bistvu na določeni točki, ne, če robota preveč veristično narediš, ne, da je pa to že tako spuki, ne. Spuki, ja. Tako še... Ne, ta se za to, Ampak tako, ona tradicionalna Disney animacija, ne, ki je zdaj praktično izginila, jaz ne vem, kaj je bilo na zadnje narejen. V smislu celo večerca. Ja, celo večerca, jaz mislim, da ta klasična animacija še vedno živi v produkcijah, ki niso hollywoodske, ne? Ja, ko sem Kells je tako narejen, kaj The Secret of Kells, pa una v Iranu, kaj je že? Poznam zmerno. Mislim, te male produkcije, ki se jih zdaj ne moreš spomniti. Ko si tako mali, ki jih vidiš tam v kinoteki, pa v kinodvoru, na animateki včasih. Še vedno je ta nek, čeprav ni klasična, to je digitalna. To je res, se vem, da ni. Ampak je in na nek način veliko bolj prijazna je. Pa na Cartoon Networku imaš še vedno ta. Foster's Home of Imaginary Friends je še vedno narejen, so vsi je vsa risba narejena z digitalnim inkom, ne. Ko se vidi, da je tako, da so malo vintage potegnene, zmelašne. No, se pa Cartoon Network, pa ta Gendy Tartatovski, ki sem ko ne znam imena reči. Kaj je on?
Veš, kje je človek, tak je Powerpuff naredil, pa Samurai Jacka. Ta človek, jaz sklepam, da on ti mora biti všeč, gleda to, kako ti riš ali ne. Jaz ga ne poznam, ne? Ja. Ampak Samurai Jack je itak. No, vse zaradi tega, ja. To je itak, mislim, da je na nek način Mount Everest, ne, risanke nasplošno, ne. Zdaj sem se zelo pogovarjala z nekom, ki mi je rekel, da doma ima 2 mulca, ne, ki sta čisto nora na to risanko, ne. In ko gledaš, v bistvu ugotoviš, da pravzaprav, kar se tiče vsebine, ne, je pravzaprav neki blaznega, ne. So pa nore scene, ne. Ja. To pa neverjetno, ne. In je v bistvu narejena tako likovno, ne, da lahko rečeš, da taka stvar med maso pa ne more prodreti, ne. Masovno, ne. In je v bistvu prav začudenje, mislim, da lahko nekomu enemu mulcu to všeč, ne, oziroma da ga gleda, da je čisto nor, ne. Dobro, sem je pa tudi res, da je z katano seka stvari, ne. Ja, to je, ja. Imaš dark side pa bright side. Ja. Ampak je to tako narisan, da je to zelo modernistično, no. Zelo tako nobenega hudega modeliranja, pa nobenih prihodov, to je usekan, no, mislim, tiste oči so takole, još duma, to je tista japonska grafika, kot menemu to ne gre več, ne, kako ne bi jaz to tako, No, pa glih to sem že hotel vprašati, ker si glih rekla japonska, pač javi te animeji ali mange, se ne vem, kakve so razlike, tri že trcajta, sam vem, da na hentaji ne smeš nikoli klikati, ti si weird, ampak nikoli ne klikam na nič, kar je hentai. Sem potem rekel, to ne bo pozorilo, noben ne nikoli na nič klikne, kar je hentai. Ampak, pač ti, v bistvu bolj Miyazaki, no? Pač Princes Mononoke. Kaj pa tam, kar se storytellinga tiče, a veš, kako ti vidiš proti vsemu, kar je zahoda, pa indie produkcija je zahodna? Veš, ker tam je razlika, tam sem jaz prvič kupil dejansko risane zadeve. Jaz Pixarja nikoli nisem to kupil, kam Miyazaki. Kako je, Japonci so en tak čuden, neko tako hecno ljubezen do vsega mitskega, ne. Ghost in a Shell, naprimer, ne, to je še tako zelo zeuropeizirano vse skupaj. Ja, to je tisto, kar se oni trudijo biti Amerikanci, ne. To hočem povedati, ne. Drugače so pa tako zadeve, ki jih oni recimo kupujejo, ne, in listajo in berejo, so pa tako čisto odbite in uvirtne. Tudi njihova vizualna sredstva, ki jih uporabljajo, recimo v njihovih stripih, so tako zelo skopane, ker jih v bistvu ne rabijo, ne. Ker le imajo kanžine, oni pač ne rabijo veliko pač sredstev, ne. So pa zelo likovni, ne, tako kot narod, ne. Zelo jih mi je tako, kar se tiče estetike, po moje, tako vidijo veliko bolj ilustracijo, sliko kot fotografijo, ne, kot nek estetski moment, ne. Sam jaz bi rekel, da bi mogoče tvoje zadeve, ne, vse to, kar sem jaz videl, bi mogoče njim bile celo dost bliz, ne. Absolutno, ja, veliko bližji, kakor pa zahodno-katoliškem svetu, ja. Iz kje pa to pride, veš, da si v bistvu bližji njim, ka nam, če lahko tako rečem. Iz kje to pride, to mene sam zanima. Kaj se ne pravi, tvoje zadeve klečnic funkcionirajo, se mi zdi, da so pa narejene za kaj? Meni tako deluje. Zdaj mogoče ni nam prav, ampak iz kje to pride? Veš, kaj tu, če imaš če Lavriča gledaš, ali pa če gledaš Lavrič na paša na Japons, kogarkoli, saj meni, ne. Jaz bi nekaj težje videl na Japonskem kot tebe, čeprav on je zelo taki. To je tako zelo zanimiv videti, če slučajno prodaja kaj na Japonskem. Tako bo full fan, tako kakšen klub. Je 17 modelov Tokio diarejo Amerike. Čez Google to je zle. Ne vem, kaj se je inspiracija, ne vem, si že dolgo želim na Japonsko itak. Živeti sicer ne tam, ko so tako zelo hierarhična družba bajene. Ja, pa vse je veliko 4 kvadratne metre. Jaz bi ful šel, kaj pa me strah, jaz ne vem, kaj pa počel. Pa japonski romani so fajn. Še posebej horror, pa thriller. Drugač pa ne vem, je bela, no. Kaj smem? Tako pač to je, ne? Ja, pade on in pa tako. Ja, ne, sem prašal, če, a veš, ali bo kaj zavestnega. Pa Takashi Murakami, tak. Ja. Da best, ne. Tak. No, cool, ne, sej, okay. Če je tako rata, sej, drugo ne. Grejo na programsko, pa nastrojno, pa prvo nastrojno, ne, pa zdaj malo te vekome, pa to, ne. Pač, kaj uporabljaš za risati? Veš, pa začne s svinčniki, ker pri tebi bo to predvidevano, da že tam razmišljaš, ne. Absolutno je pomembno, ne, pri svinčnikih, ne, ker to je tudi tehnologija, ne. Najboljši svinčniki so 9B in 8B lira.
Ja, to je ta črni, okay. Ta črni, zato ker jih sumim, da dajo največ grafita noter, pa jih ne pečejo preveč. Če ti tak svinčnik pade na tla, se ne zlomne. Pa ali pa ostajeni drn svinčniki, ki so tako, ne, je tudi najbolj, da so tako nekako krok 6-7B, ker to je nekako najbolj fajn, ker se ti lepo pod roko podane. Papir, ne, tehnologija, ne, spet papir, ne, zelo fajn je, da je to najdražji papir. Ampak greš to me res zanima, kaj to pomeni, kaj greš ti kupiti papir? Kaj to? Kako to zgledaš, ti cuni? Okay, si vem, da gledaš ceno, ampak na kaj se res pozorna? To me res zanima, sploh ne vem kaj. Na gramaturo, na to, kako papir počka, da takole s nohtom, kako se temu reče? Ne, kaj frcneš, kaj? Tako frcneš, ne papir. Ja. Ne, mora biti to prav zvok, ne. Ki ga veš samo ti, ne, pač v svoji glavi. Struktura, ne. Najbolj fajn papiri so tisti, ki so malo mešani z bombažem. Z bombažem? Ja, da so na bombažni osnovi, da niso to klesovinski, ki pa tudi tako zelo bolj enakomerno pijajo vase, ne, če delaš recimo z bolj mokrim medijem, recimo, da je to pač tušne. Pa da nimajo premočne strukture, pa da ta struktura meni recimo osebno ni všeč, da je taka mašinska, jaz temu rečem, da je preveč enakomerna, ne. Da vidiš sito, ne. Mislim, da je tak sita, veš, da je tak mrež, da je preveč mreža. Ja, da računalniški. Ja, no. Drugač pa za tak čisto navadno risanje, ne, tudi ta čisto navaden papir takle, ki ga kupaš za interneta, 80-gramski, ne, za tak. Za sprot. Ne. Sem znač tako kupila en molskin in sem čisto razočarana, ker je bil pač nek papir, ne, ki sicer je brezčrtne, to se pravi rišine, ni črt rišine, in pa ugotovim, ne, da ko začneš radirati, ne, gre barva dol s papirja, ne. Kakšne barve na papir, razumem? Tak rahlo rumenka. A ja, ni bel. To si ni čez bel, ne, ljudje so šli, so barvali čez, ne, papir, ne. Da lepo zgleda. Da lepo zgleda, ja. Za hipsterje. Ne, to mislim, in te beležnice so ful drage, ne. Ful drage. A veš, in pa ti tam tako potaknejo nek papir, ne, je pobarvan, ker je pobarvan, ne, se grafit dobro gor ne prime, ne. Če rišeš, ne, si tam čisto pomalan, ne, pa vse zbrisan in zamazan, in da ne govorim sploh, da pol, ko vzameš liner v roke, ne, 0,7, ne, hočeš lepo tako risati, ne, valjda, vse boš zbrisal tako. Mislim, groza, ne, mislim, evo, tako, ne, nisem pogledala noter, ne, kakšen je papir, ne, sem se pač, ne, zafrknila, tako je opekla. Papir, kompjuter. Ja, kaj imaš? Kompjuter imamo Maca. Shocking. In sicer 2. Enega, ki ga lahko nosim sabo, če se mi ga da nositi sabo. Kaj imaš, Proja? Proja, ja. Pa tega statičnega, ne, ga imam lepo preklopljenega na, mislim, da nekaj tazga, ki imaš ti. A ja, imaš nek Proja, imaš Tower? Ja. Aha. Pa 2 vekoma, ne. Enega vezga, pa enega mehnega. Ne, čak sem, a Proja si kupila, nisi tako pač iMac-a po najuri, še ti spremala? iMac-a bom zdaj kupila, po moje. A pa bo dosta iMac? Ja, iMac bo procesor, ki ga malo napumpa, še čist dovolj. Ka prej ni bilo, ne, ka prej so bili iMac-i pač slab laptop na mizi, pač ti se dosta dovolj. Ja, ne so hudi. iMac-i so danes hudi. Ja, to, ja, čeprav. Ja, se ti v bistvu... Še celo teli Mac mini so hudi, če z dvoprocesorski novi. Ja, sam če ga moraš pa zraven, pa da že to denarja, da je bolj iMac-a vzeti. To ni resno. Ja, tam je displej zraven, tam ne dobiš displeja zraven, ne? Ja, no, pa si displej pa že imaš, ne? Ja, to je res, ja. A pa imaš en displej? Ja, pa moraš imeti skener, ne? Da skeniraš. Ki tudi ni karen weird HP ali karen weird HP. Čisto en HP je. HP je, ka mora biti. To je čisto dovolj. Si tako v bistvu se ne ukvarjam z profesionalnim skeniranjem, tako da za tisto skico ali pa karkoli, kar imam itak popolnoma dovolj. Še celo ful je enostaven in ga imam ful rada. Pa nič drugega. Kaj pa je telefon? Oh god. Se ga vidim, zdaj sem šele opazil. Kaj je to?
Jo, kaj minija. Ne posmehuj se mu. Ti so na vse ne vidim, kaj imaš. Ja, imaš minija, imaš. Nimam, ok. Telefonu v redu. A tablico imaš kakšno? Ja, daj detku mrazi povej. Ja, sej. Halo. Ne, lej, z tega sploh ne rabim. Ja, ne, pa sem tako za pregledovati stvari, pa veš, tako, ne vem. Pregledovati? Kaj ne vem, kaj si zagledati na netu risbe, vala da je iPad bi bil cool, pa nekaj Android tablica, ali ne, ok, strašno. V čemu pa rišeš, ajde, software, to. Večinoma Painter, Photoshop, to Corel Draw, to je mislim, dober algoritem ima v nekaterih braših, tako da ga še ne upravljam. Gač pa Photoshop Extended mora biti. Zakaj, kaj to pomeni? Ker ima vse, kar je stravim. Okay. Tak navaden nima. Pa seveda Adobe Illustrator, nujno. Ja, pa InDesign časih, čeprav sam za postavitev kakšnih stvari, kadar recimo ta neka huda tipografska orodja, pa uporabljam InDesign. Gač pa to. To je to? Ja. Kaj ima browser? Kaj to? Brskalnik. Ja. Kaj si na Macu, si v Safari. A zdaj, če rečem Firefox. Ne, Firefox je v redu. Telefon ti zameram, ostalo vse v redu. Ne presežem, jaz sem testiral ta jajca, ker sem delal ta pocen Androide in ta je enka, mislim, da dvojka je samo boljš narejena, jaz ne morem verjeti, da to upajo vendati. Res, Samsung, ker lahko naredi čisto legitimne telefone, da si upajo tak telefon, res šalabajzer je v glavnem, ne bom, viš kakrat živca. To je 1 evro, no. Vem, se zato, ker je 1 evro, zato ga ima fulko zame, vse meni je to jasno. Bog je čist, pa tak vas že, vse ga bom zamenjala, no. Evo, zdaj, aprila, maja, obljubam, res. Škaj me še zanima, tam sem videl, ti imaš pač en WordPress blog, imaš, ne? Kako si pa tam domača, tako, veš, kar se tiče kakršnega koli web dizajna, v smislu, da kaj znala tudi programirati sabo, pa saj CSS, to si je močno, ali rišeš? Škoda, znam recimo v zadje spremeniti tako v barve, ampak druga pa res ne, koda je pa meni tako čist drugo področje. Mislim, HTML-a vem glih toliko, da je tako, kot tiska odpreš, ne vem, kot se ti avto pokvari, pa how odpreš, pa veš, ki je akumulator, ne, pa kje je, ne vem, kva, ne. To vsaj vem v osnovih, kaj je osnovno v HTML-u, kaj pomeni, ne. Kaj dosti pa not ne upam, ker je to ravno raj prepuščam ljudem, ki se s tem ukvarjajo, no. Rečem, da jim bi to nared, koliko to stane in mi povejo, ne. Tako da, ja. Žal sem mišljal, pa naša, zdaj da daily doodle tvoj, ne? Da si sam malo temu tako ekstra. Ti tisto na Flickr daješ, ne? Zakaj si se tam za Flickr odločila? Čistko, pač ker je bilo toliko za ston, da si fotke gore, ali je bil kakšen posebno razlog? Ne, Flickr ni za ston, ne? Je, pa če ga hočeš resno uporabljati, je fajn, da denar, to je dejstvo. Ja. Flickr je v bistvu, se mi zdi, da po moji oceni najbolj profesionalen narejen sajt za shranjevanje slikovnih podatkov. Slik. Ja, kaj to pomeni? Zakaj? Ker na njem kjer je tako narejen, kot recimo, da si predstavljaš, da bi bil Dropbox narejen kot album, pa da je javen. Ne? Da lahko rečeš, da so nekatere stvari javne. Ne? Ti lahko na Flickrju shranjuješ fotografije, spravo slikovni material, ki ga želiš pač nekje digitalno imeti. Jaz nimam nobene omejitve, glede na to, da pač sem na neki členarini gor, ne, ki ni velika. Ne. Ja, se je res poceni. Oni so zelo tako, jaz jih tako nekako jih spoštujem, no, da to furajo. No. Ja, se zdaj, kaj ta Maja prišla na Yahoo, zdaj bojo že spet se malo notel zadeve, ne, ko zdaj malo stagniral. Zdaj pa ta prišla, pa se neki trudijo, zato ta nov app naredili za telefone. Cool. Kar se tiče pa appa, ne, pa prenašanje mobilnega na Flickr, tle so malo slabši. Ja, vse to zdaj hočejo narediti, da bo boljši. Ampak jaz sem nekaj časa na PicPlease, PicPLZ, je obstajal, zdaj ga ni več, ne, so ga ne ukinili, až tega ne maram, ne. In če tam malo denarja daš, pa veš, da bo tako, pa da bo to pač nekaj časa trajalo, da ne bo to, ne vem, iz platforme na platformo skakali, pa se mi bojo tam pogoji zaradi tega spreminjali, ne. Ker se tudi vid pri daily doodlih, ne, na začetku so bile ful majhne, ne. Imaš omejitev, pa... Ker je bilo na PicPlease je bil, PicPLZ je bila omejitev, mislim, da nekih 120k.
Nekaj tazga, ne? No, in so v bistvu danes, ko vidiš pa ne veš na Flickru, ko sem jih pač sporedno gor dajala, ja veš, da je bedno, ne? Ja. V začetku so takele, ne, veš, da so pa v bistvu takole, ne? Ja, pač malo proper izpade. 1000, ne? Mislim, 800x1000 pride pikslov, ja, nekaj tazga. Jaz v bistvu Flickr priporočam vsakmu, ki se mal bolj ukvarja s temi stvarmi, no. S čem pa fotkaš, ti slikaš? S čem pa fotkaš? Z Canonom, malim kompaktnim. A ja, imaš trotla, pač ni. Aha, okej. S tem vem, da ne, s tem telefonom. Vem, da ne slika. Ja, vem. Ojoj, mini. Zdaj pa še eno vprašanje moje sorja, ker sem že Urša ga imela, sem čisto moj, da fotko bude. Moje vprašanje, en kos strojne opreme, nekaj fizičnega, ki si imela ali še imaš, ali imaš ful dolg stajata, ki misliš, da je bil zate narejen, te pisem na kožo, kaj bi izpostavila. Tako pa nekaj, ki ti je pomagal pri risanju, veš? Ne, to je Kindle, ne. A je Kindle? Ja, absolutno. Kjer ga pa imaš? Ker ima sabo odlično. Ja, absolutno. Moram ga imeti sabo. Keyboarda, 3G ali ne 3G? To ne ni 3G, ker ga vedno nekje imaš. Najlepše pa tole, lej. A ta je original uvitak ali ne? Ja. Noro. Ker to je pa nujno, ne. Ja, ključ pod kole, a veš. Čak, to špal dala v sliku. To je... Kar je najbolj fascinantno je, da se ta lučka ne napaja tlele s Kindla ven. Ja, vem, to je najbolj fascinantno, ja. Na tem mojem Kindlu on je s fulejnih knjig, ne. In vsakeč se tako, veš, kaj sem i tak mal paranoičen, kar se tiče tehnologije, ne. Vsakeč se tako, kaj če mi crkno, ker nimam backupa za knjige, ne. Ja. Jaz pač kaj kupam, ne, gor, ne. Ja, pa dobro, se to vse ostane, pa njih so oni vejo, da si kupila. Valda. Kje? Tipo, ja, pre Amazonu. A res? Če na Amazonu kupuješ, oni to vejo. Točno tam v zadnji. V zadnji, to je vse pri njihovom cloudu in polička zamenjaš Kindla, se ušlogirala noter, rekla z mi pa to, dol potegne in ti dol potegne. Vse te stvari bi vedela, če bi imela tablico ali pa normalen telefon. Samo povem te. Jaz pa tudi Kindla, pa imam bolj normalen telefon. Zdaj povej, kako te gledam. Grdo. Ne, to res se mi fuli, da jaz se kjera. Pač karkoli si kupla je tam noter, je itak v njihovem cloudu in potem, oni so pač pri Kindlu je to najboljš, ki je neodvisno od naprave. Oni so, zato je app na iOS-u, imaš app na Androidu, app je na PC-u, na Macu in je čisto vse. Oni samo hoče, da ti kupaš, kje už bral, jih pa ne zanima. In vse pri njih ostane. Tako da to se sploh ni treba sekirati. Če bereš iz Kindle aplikacije na kakšnem kompjuteru, nimaš nekih določenih lastnosti. Ne, mislim, tudi Whisper Sync dela. Jaz sem tukaj prišel do 54. strani, zaprem računalnik, odprem Kindle, na 54. strani sem, tudi to dela. Ja, to vem, da dela. Ja, ti si epsko. To mi že. Ja. Tako da Kindle pa. Lepa. Kindle je absolutno. Ja, se prav. Ne vem pa, kako dela Touch, to pa še nisem probala. Odlično. Paperwhite je to. No, v glavnem. To je dober Paperwhite. Res, koliko je dober. Jaz sem ga imel na testu. Mojega, to sem že parkrat rekel, jaz mojega vzdržujem isto keyboarda, samo zato, ker imam za 100 net, ker imam 3G, ker imam v tujini za 100 net. To sam zaradi tega, ga še imam. Če ne bi imel tistega, bi si Paperwhite že zdavni naročil. Res, pa lučke ne rabiš, ker žari zaslon, ampak ne tako, kot je LCD, tako res taka prijetna luč je naučne, da lahko bereš, pa tač dela genialno, hitreje se strani vse boljš. Koliko časa baterija traja? Isto. Mislim, lahko da manj, ampak toliko sajta traja, da je čisto irelevantno. Ker enkrat meraš v tednih zadevo, veš, če 3 dni manj traja, čisto vsem. Mislim, jaz, ko sem ga testiral, pa sem ga uporabljal takrat en teden, pa sem ga vrnil nazaj, brez da bi ga polnil. Ja, pa ima kaj tako, čutiš kakšne vibracije, kako ga držiš, ali pa kaj? Ne. Kaj bi se greva, no? Ne. Cool to. To je Kindle samo 17krat boljši, kot prejšnji Kindle. Res, in display je epski. Jaz to ne moram prehvaliti. Res, paper, ker ga enkrat izpržgeš, pa lahko tudi, pa vsi mislijo, to je samo zato, da bom po noč lahko bral. Boljši, ti tudi na soncu pomaga. Res? Ja, absolutno. Ker daš lučko do konca, je kontrast to boljši, noben sonce te ne zjebe. Noben sonce. Še bolj, kot na temu. Absolutno. Tako da ja. To je to, jaz nimam nič več ne zaprašal. To je itak ta zadnje vprašanje. Hvala, zdaj ne govorim več ljudem, kjer so po vrsti, ker je cifra tako za nas. Zakaj? Ko hočem vedeti. 19 si. To se ne bo nehal, da sem se ful zaklal, ker sem to prvi že rekel, zdaj bo vsakič več. 19, Maja, ful hvala. Prosim, zelo izklopil zadevo in to je to. Tole je bila 19. epizoda Apparatusa. Majo najdete na Twitterju pod @mmirabilis.
Jaz sem na Twitterju @anzet in na mailu anze@aparatus.si, 2 p sta v imenu, vse ostale pogovore najdete na aparatus.si, sicer se je pa mogoče na Aparatus naročiti preko RSS-a in iTunesov in če ste to tam naredili, bo kakršnakoli cena tam ful dobrodošla. Evo, to je do naslednje srede, to. Čau.